pisanje pesmi, ki so morali zapeti, ne, plus kako bi naj zadeva potekala, v osnovi običaja, ne, smo rekli, pa gremo, ne, in smo šli na prvo borko, to v Markovcih pa je bila tradicionalna, ne vem že katera. To je bilo rečmo, bila to lepo postrojena nadzorom naših starejših prijateljev, ne, oni smo spremljali, ne, in ocenjevali, ko smo šli čez povorku, polje finale te povorke nekako tu pri naši občin, ne? Kjer imaš neki glavni nastop, se reč po zavaravče pomeni, da se zapoje, zapleše, naredi taši to naše ritual. In so nas teže izmed nožice te glave naših prijateljev pozvali s pozornim pogledom, ne? In ocenjevali, kako bi zadevo speljali. Kritike so bile zelo dobre, moram reči, ne. Mi pa smo se tisti dan tu imeli super, ne, izjemno fajn, ko smo se rekli, nič to to, ne, nima tudi drugoče vrače za pačen, ko smo potem pa tradicijo nadaljevali vse od danes, oziroma je še en dobro, da se je dobro, tako ni zelo kaj malo. Ja, orači so seveda točno določeni zasedbe. Orači se stavlja naprej v 8 pantov v posebnih oblačilih, neke vrste naše noše, ne? Ki simbolizirajo 8 konjev. Ne? Zdaj pa glede na to, da nas pri teh očajih v naši zasedni drži skupaj ogromno bragoli, ki jih ušpičimo, ogromno smeha, ne, se mi včasih šali, to rečemo povrči konje, ne. Za temi konje je plug, katerega upravlja koran, orače pa spremljata tudi pogarač in pokač, ne. Za naloga orače je, da obiskujejo po vasi sovahčane ter prijatelje, ne. Vedno grejo na dvorišče, prihod oračev neznani pokač, ki prvi stopi na dvorišče, ki sluče bič in prične pokati. Ne? To nekako domačino v gospodarju neznani prišli se orače. Ne? Potem se pokač omakne in priplešajo, pripojajo orači za točno določene pesme, ki smo prej že slišali, ki se zavajo na dvorišče. Ko to upravijo, vstopi pobirač, ki je nekaj vrste gonjač, orača po gospodarju, da pozdravi in želi uspešno letimo srečo v prihodnjem letu. Potem pa po navadi, je bilo v navadi posebej pred časom, da je gospodar se zahvalil oračem za obisk z kakšnim klobaso z jajcem. Zdaj modernejši čas, ki je to večkrat zamenjen tudi dinara, pa vas je tudi kakva najmoče izpredomija, ne vedno domače, ker imajo vedno sebe roki in moče kakva pijača za nahod. Vedno pa še potem tudi spremlja obisko račet kakva dobra kapljica na samem dorivču, da bo tudi kaj za pozor. Ne. Zdaj, obisk orače še nekdaj velja kot dobrodošče, kajte orače simbolizirajo dobro letino in zaradi tega je tudi vsod dobrodošče. Se pravi, zaradi tega so nemalo krat ukorčeni z raznim pijačo in jedačo. Zato pa bolj tudi orače v času, recimo, ko se gospodar zadnje vroke noši in dobro prival, se pripravi južno za orače, izkoristi na orače tisti čas, da tudi kako zapojamo domačo po južnem, kajnem nadalno mizo, neredko zmažemo vse, spijemo tudi kakšni šprica gor, da se potešimo suha grla, potem pa odrinem počasni pot po naslednje sorodnika. Kako na potem traja, katerem času? To je, ko sem že prej omenil, mi pravimo temu pašenk, ne, pusten čas. Traja od svečnice do petelnice, ne, izven teh okvirov, ne smije se to dogajati.